V bistvu za začetek bi te vprašal, na kakšen način lahko rečeš, zakaj so taki turnirji pomembni, zakaj je tako fajn videti, da tam mali čim več igrajo? Tako, da so mali, da so življenje, da najdejo tudi neko prijateljstvo, da imajo, ne vem, druženje, pol ta stik, žogo, kontakti, res, meni je čudovito je. Videti tudi mali so veseli, skoraj se zabavajo, imajo svoje tudi trenutke, kot je naprimer ta, ne. Jaz, kar se tiče tega turnirja, zelo vesel, da smo se udeležili. Mislim, da tudi mali so bili veseli, da bojo tudi naprej igrali košarko. To je pa predvsem to, no, da je zabava. To je predvsem to, zabava v 13. To so še mladi, čakajo še dolge poti, dolgi treningi in tako naprej. No. Pojdite zraven, no. Pojdite zraven trenerju. Evo. Povejte mi v bistvu, trener lahko reče, kako jih poskušaš nekako motivirati, vi pa lahko rečete, kako to na vas vpliva. Je trener, ki je pridan, jezen, kako on to poskuša reči, da čim boljši igrate? Vse skupaj v bistvu. Nas motivira v bistvu s tem, da nam pokaže, kaj smo bolj zmožni, kaj lahko še naredimo, pa s čem lahko popravimo stvari, ki smo delali napačno. Slišite, da si zelo dober trener. Ja, To je odvisno od igralcev, ne. Pač jaz jim skozi ponavljam, jaz jim dajem lahko neke smernice, ampak te smernice morajo oni pol koristiti, to je na njihovi strani. Ne. Tako da, dok oni igrajo, se zabavajo, se družijo, mi lahko delamo resne treninge, smo tudi lahko sproščeni, kot se vidi, da smo, ne. Ko je pa tekma, je pa tekma. Ne. Nič, dajmo, ena roke je pa Krško, ne. Ajde. 3, 4, Krško!